Dobrodošli na novinarski konferenci. Seveda nobena skrivnost ni, da se seveda veliko pogovarjamo počela tudi o COVID-19. Zdaj, mogoče bom malo opisal situacijo. Začetek, pomembna informacija. Mi primera okužbe, potrjenega primera v občini Kočevje, nimam biti jasno. Je pa prišlo do potencijalnega stika oziroma stika med osebo, ki je bila potem prepoznana kot kot potrjen primer, vendar ne v občini Kočevje. Zdaj, zakaj smo se odločili za ta dialog, zdaj, ker si želimo predvsem razbremeniti špekulacije. Mi smo takoj prevzeli vse ukrepe, ki so bili s tem v zvezi povezani, se pravi, mi smo raziskali najprej, kje je do tega stika prišlo in s kom se ta stik tudi dogaja. Povezali smo se z vsemi potencijalni, še enkrat pogovorim, potencijalni, ker nihče ni dobil dejansko potrditve, da je okužen, še enkrat. Mi delamo vse v preventivnem smislu. Smo se povezali z njimi in dogovorili, da bomo osebe, ki so tako ali drugače posredno, neposredno in posredno, lahko bile v stiku z osebo, ki je bila potrjena kot prvi primer in še enkrat ni iz občine Kočevje, izpeljali ukrep tako imenovane samosamizacije, da se bodo ljudi sami, izločili na rekovajih iz sistema, s čimer smo želeli narediti preprosto stvar, da do naslednjih nadaljnjih stikov ne bi več prihajalo. Naš cilj je bil, da poskušamo, koliko je možno v prvi fazi, izločiti tudi potencijalno možnost, širitve okužbe na teritoriju občine Kočevje. Menimo, da so vsi ti ukrepi, ki smo jih izpeljali, zadostni za to, da je ta primer stika neutraliziran. Sva imamo vse podanke in vse napotke smo dali in se vse sedite tudi spremljali. Tako da stvari so v tem smislu pod kontrolom. Je pa res, da bomo izvedli še nekatere druge ukrepe, ki so predvsem usmerjeni v cilj čim manjšega stikanja oziroma čim manjše intenzivnosti stikanja ljudi, ker seveda vsak stik lahko še enkrat, tudi če nimamo za enkrat virusa, lahko kasneje potencijalno predstavlja vir prenosa v bodoče. V ta namen je občina Kočevje izpeljala, oziroma bo s naslednjim dnem izpeljala naslednje zadeve. Vsem strankam smo svetovali, da naj ne hodijo reševati svojih odprtih vprašanj na občino Kočevje, če to res ni nujno potrebno, oziroma ni vprašanje po domače življenje in smrti. Se pravi, če to ni potrebno, potem naj ne hodijo k nam stranke. Drugo, okence, se pravi, govorim o uložišču in pa o občinski blagajni, kjer sicer formalno prihaja do stikanja, do nadaljne ne bomo imeli teh okenc odprtih in ne bomo, bodo stvari reševanja na drugačne načine, skratka ne želimo si tega, da bi prihajali do stikov. No, to je ena stvar. Seveda bomo pa danes, ko bomo šli, jaz sem danes poklical tudi v Ljubljano, ob 12. Imamo, oziroma pol enih imamo sestanek na upravi za zaščito in reševanje Republike Slovenije, kjer bomo dobili nadaljne napotke, kaže se za to, vse kaže na to, da bomo prišli v fazo 2, se pravi dviganja pripravljenosti državnega sistema obvladovanja bolezni, kar pomeni, da bomo morali vključiti tudi vse štabe civilnih zaščit v naši državi in pa de facto začne funkcionirati Republiki štab civilne zaščite v Republiki Sloveniji. To pomeni, da bodo potem sledili še naslednja dogodila, vsi stvari ste pa že, da naj bi s podjelkom bili vsi javni zaznačevani zavod, pa je v osnovnih šolah in vrtcih zaprti. Tako da, kaj bomo v svezi s tem, vam bomo lahko sporočili po sestanku z ravnatelji. Mi se seveda zelo zavedamo posledic, namreč to bo pomenilo v marsičem hromljenje delovanja sistema. Poziv je zelo jasen. Vsem nam, ki imamo otroke v šolah in vrtcih, opcija B v smislu, bodo pa stari starši poskrbeli za njih, je nepriporočljiva opcija. Zato, ker je jasno, da so ljudje, ki so starejši, še enkrat podarjati, sicer nimamo potrebnega primera, pa vendar, ljudje, ki so starejši, so bistveno bolj izpostavljeni prijetnosti za pletom, tudi potencijalni smrti, kot mlajši ljudje. Tako da, tudi v tem pogledu gre na svet v tem smislu, da si starši dogovorimo doma, da bo ostal doma in bo pač z otroki bil doma. Ljudje vrati tato, mi tako nimamo. Mi smo še načeli teme kakšnih drugih rešitev, ker moramo najprej dobiti kompletno analizo države in se pogovoriti z mladimi. Ampak to je napoved za naprej. To je že to dana in je tudi javno znanje.
Zato sigurno imate veliko vprašanje.